3.6.16 po kristijanskem koledarju 2016, to što šmiha je Lekotrip, tokratna tema solarna energija. Spoštovani, nekaj dni nazaj smo v Lidlu nabavili tale solarni polnilnik, ki naprave polni v tako imenovanem realnem času, real time, torej postaviš ga na sonce, lahko priklopiš dve napravi naenkrat in z energijo, ki se ustvarja, neposredno polni. Tukaj se tole vidi, sicer zaradi bleščanja trenutno malo slabše. Evo, sedaj se vidi. Torej, smatram osebno, da tudi s tako, v narekovajih, majhnimi koraki pridodamo mnogo in da je to ena zelo spodobna gesta in prikaz, da se človek zaveda, da bi dejansko seveda potem z večjimi koraki, žal se v sodobnem svetu povezujejo z investicijami, lahko solarno energijo poganjali celoten planet, kar se tiče porabe elektrike. Ampak da se vrnem nazaj, zagotovo je prvi, čeprav majhen korak, da si človek za individualno rabo nabavi kaj takega, potem lahko tudi tiste baterije, da tudi če imaš naprave polne, si pač napolniš baterijo in nekako stremiš k temu, da je elektrika, ki jo uporabljaš vsaj v teh napravah, kot so telefoni, tablice, fotoaparati in podobno, imaš nek pridih tega, da je elektrika pridobljena iz solarne aktivnosti. In povem vam, dejansko za tudi neke starejše, to neke vrste igračka, meni osebno se zdi super. In na nek način, komaj čakam, da bom spet imel kaj zapolniti, ker mi je ta fenomen res briljanten. Ploščo položiš na sonce, napravo priklopiš in naprava se polni. In to v tako imenovanem, kot ponavljam, real timeu. Skratka, za nas, ki imamo radi ta področja, in tudi za tiste, ki nimajo, super. In priznajmo si že, v tem je prihodnost. V bistvu je pa tem prihodnost, v tem pridobivanju elektrike iz sonca bila prihodnost že mnogo nazaj. Ampak človeštvo takšno, kot je, izbira skoraj da zmeraj napačne poti, žal, zaradi nekih bizarnih ekonomskih utemeljitev. Za konec tega videa pa dodam še to, da sem nekaj časa nazaj na nemški televiziji gledal zelo seriozno oddajo z voditeljem Haraldom Lešem, kjer so nekako izračunali samo kolikšna površina, samo v tem primeru, kako majhna dejansko bi bila potrebna v Sahari takšnih sončnih elektrarn, da bi napajala cel svet. Pa mislim, da je v tistem prikazu celo tudi bilo napajanje sveta za celo leto elektrike, ne samo za dan, teden ali mesec. In v primerjavi z velikostjo planeta res minimalno površino bi uporabili za sončno elektrarno in bi lahko pokrili vse potrebe, ampak žal je svet takšen, kot je. Postaviti eno sončno elektrarno za vse bi pomenilo imeti enoten svet, kaj bi dejansko moralo biti, in bi pomenilo propad ali neobstoj energetskih lobijev. To pa v tem trenutku, žal vemo, je tisto, kar diktira to civilizacijo. Ampak zamenjajmo ta škodljiv človeški egotrip s koristnim naravnim ekotripom in rečimo si, naj se zgodi, in to takoj. Amen.